Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci lokalnega TV programa iz Miklavža, lepo pozdravljeni. Smo v mesecu februarju. Pred nami pa kulturni praznik in takoj zatem tudi norčavi pust. A pojdimo lepo po vrsti. Sredi meseca januarja se je zgodil še en v vrsti letnih sestankov kmetovalcev iz Dobrovc in ministrstva za kmetijstvo in okolje. Tema že več kot 10 let ostaja ista. Zaščita najožjega vodovarstvenega območja. Vprašanje kmetovanja kmetom na tem območju pa spet ostaja odprto in nerešeno. Na sestanku predstavnikov Ministrstva za kmetijstvo in okolje, občine, kmeto iz Dobroc ter civilne inicijative nam je bila najprej predstavljena nova študija v zvezi s črpališči v Dobrovcah, ki služi kot izhodišče za spremembe uredbe o kmetovanju na vodovarstvenem območju. Osnovna novost je, da se za ta območja to, kar je bilo doslej napisano kot izjema oziroma prehodno obdobje, podaljša brez nekih omejitev, kar pomeni, da to, kar je leta 2007 bilo prepovedano, uporaba tudi mineralnih gnojil, dušikovih gnojil na najožjem vodovarstvenem pasu, sedaj po tej spremembi ni več omejena. Helena Mato z Ministrstva za kmetijstvo in okolje je zbranim spremembe uredbi razložila na podlagi nove dokumentacije. Besedilo je še vedno samo prvi osnutek, na katerega lahko v 30 dneh po javni razpravi vsak vloži svoje pripombe. Kaj točno pa to pomeni za kmete, pa nam je razložil gospod župan. Ja, na nek način je boljše, zaradi tega, ker je ta prvi vodovarstveni pas zdaj razdeljen na dva dela in je tisti zares, ki je z največjo omejitvami, je manjši, kot je bil doslej. Tako da pomeni, da seveda na tem drugem delu do sedanjega prvega vodovarstvenega pasu je možno bolj normalno kmetovati. Ta uredba po preteku 5-letnega prehodnega obdobja podaljša nekatere olajšave. Pri tem pa dr. Bavec Martina, direktorica direktorata za kmetijstvo, poudarja, da se zmanjševanjem omejitev zmanjšujejo tudi odškodnine. A ob tem tudi omenja tudi probleme pri finančnih nadomestilih. Finančna nadomestila so določena oziroma odobrena. Problem je, da ni realizacije leteh, ker gre za odobritev državne pomoči strani Evropske komisije, ker bodo ta izplačila šla preko komunal oziroma vodovodo in ker je pač ta del nekako v javni sferi mora pridobiti tudi to uradno dovoljenje Evropske komisije, ki ga čakamo. Ministrstvo za kmetijstvo in okolje vidi rešitev prestrukturiranju kmetij ali v ekološki pridelavi, kakor je to uredila občina Ormož, ki je zemljišča prevzela v svojo last in obdelavo. Vsaka kmetija si mora v sodelovanju s kmetijsko svetovalno službo narediti dolgoročni načrt, kako bo pač kmetovala, živela v skladu z temi omejitvami, ki so se zmanjšale. Največji problem, ki ga ta trenutek te kmetije pravzaprav imajo, je prepoved razvažanja gnojevke in gnojnice na najožjem vodovarstvenem območju. To je tisto območje, kjer če bi v primeru zlivanja in uporabe gnojevke prišlo do mikrobiološke onesnaženosti podtalnice, torej pitne vode. Dobroški kmetje so po vsem povedanem na predstavnike ministrstva naslovili svoje vprašanja. A se bo vodovarstveno območje kdaj razširilo? Kam naj vozijo svojo gnojnico? Kako je z nadomestili, ki še niso bila izplačena? In kako naj ob vseh omejitvah kmetujejo in se preživljajo? Jaz poročam pošteno škodo poravnati ljudem in da si nekdo v stroki naj razčisti, kaj je pomoč, kaj je nadomestilo, pa kaj je odškodnina. Mi nikoli nismo odštevali neke pomoči, neke nadomestila, vedno smo bili za odškodnino in tista odškodnina se na najpošteni poti poravna. Gospod župan je ob tem še enkrat poudaril, da se po 10 letih še vedno ni prav nič premaknilo v smeri, ki bi izboljšalo stanje tukajšnjih kmetov. In kako pravzaprav kaže s finančno odškodnino? Nismo dobili, ker niti nismo vlagali, ker se nam je to zdelo po tistih točkah, kot se točkuje neka proizvodnja in v razpredelnici, ko se vidi, da
je travnik nula točk, kaj ne vlagam, če sem na tistem prvem pasu vse ozelenil v travo in danes ne morem spremeniti, ker imam trajni travnik. In dobena odškodnina me ne preostane, mislim, tako mi je smešno, da si nekdo v glavi ne more razčistiti, da nekomu škoda nareta. Gospa Simona Hauptmann je na koncu še opozorila, da je potrebno imeti točno kalkulacijo, koliko bi prestrukturiranje kmete pravzaprav stalo. Večina dobrovških kmetov pa je izrazila skrb, da bo uredba poskrbela samo za omejitve, ne pa tudi za rešitev problemov za kmete. S koledarskim letom 2013 je občinska uprava pripravila nov koledar, ki je bil razdeljen vsem gospodinstvom v občini. Leta občanom olajša pregled nad odvozom različnih vrst odpadkov. To leto pa so pripravili novo slikovno tematiko. Že tretje leto zapored se je občinska uprava odločila pripraviti in razdeliti koledar, ki občanom olajša opravilo, ki ga je občina uvedla pred parimi leti. V občini namreč že nekaj let ločujemo odpadke, Snaga pa jih ločeno tudi odvaža. Odločili smo se zato, ker smo želeli na en taki pregleden način prikazati urnik odpadkov, tako da bojo občani res lahko pravočasno odreagirali in pravočasno uredili odvoze oziroma odložili odpadke na pravo mesto. Odvoz smeti je sedaj organiziran glede na vrsto odpadka. Na koledarju pa termine najdete pod naslednjimi imeni oziroma kategorijami. Rumena vreča, steklo, papir, črna posoda oziroma mešani odpadki in biološki odpadki. Takšno ločevanje odpadkov naše okolje v veliki meri razbremeni. Sploh glede na dejstvo, da živimo tako blizu odlagališča odpadkov. Koledari pa niso identični, saj se razlikujejo po terminih odvoza in glede na kraj. Tako da so morali paziti tudi pri tiskanju in razdelitvi koledarjev. Ja, krajevno je različno in sicer je odvisno od urnikov odvozov, glede na to, da se na določenih območjih odvaža ob različnih terminih. Leto se je občinska uprava odločila v koledar vključiti slike, ki so značilne posebej za Miklavž. Motive se potrudi vsako leto izbrati kar sama občinska uprava in sicer se orientiramo tako, da izberemo nekaj, kar bi bilo zanimivo občanom, kar bi bilo lepo tudi na pogled, tako da izbiramo kar sami. In letos tematika? Ja, letos je bila tematika v bistvu fotografije replik steklenih predmetov, ki so najdeni v Miklavških gomilah. Gomila, arheološki spomeniki iz prazgodovinskega in rimskega obdobja, je ena izmed oblik pokopa naših prednikov. Najdbe predvsem steklene žare pa izhajajo iz leta 100 po našem štetju. Staroselsko prebivalstvo je šego sežiganja pokojnih na grmadi prevzelo od Rimljanov. Ostanke kosti so nato spravili v glinene ali steklene posode in jih poleg drugih stvari položili v grob. In prav te steklene najdbe so tudi tema letošnjega občinskega koledarja. Te koledarje dobi vsako gospodinstvo, tako da glede na vse kraje v občini je to skupno 2300 koledarjev. Tako kot to leto smo že prejšnji dve leti dobili koledar, v katerem pa smo lahko občudovali drugačne slike. Prvo leto smo izbrali v bistvu fotografije, pofotografirali smo slike domačih umetnikov, ki smo jih potem vključili v, kot motiv. Leto kasneje smo izbrali stare fotografije, se pravi dogodke osebe, ki so se zgodili, se pravi dogodke, ki so se zgodili 80 let in več nazaj, zelo zanimivo. In letos pač smo izbrali nekaj, kar je res posebnost oziroma nekaj, kar je zanimivo za to območje in to so ti stekleni predmeti oziroma replike. Ob tem pa vam lahko samo še zaželimo uspešno ločevanje odpadkov. V obdobju priprav in izpeljav letnih konferenc so se za slednjo odločili tudi v upravnem odboru Društva za zdrav način življenja in tako srečali člane in članice tega društva. Poglejmo. Občni zbor društva Glog z namenom prevetritve leta 2012 se je zgodil v petek 1. februarja. Vsi, ki tega dogodka niso želeli zamuditi, jih je gostil polni kulturni dom, kjer se je po uradnih formalnostih pričelo zares, predvsem s posredovanjem poročil, ki so se nanašala na preteklo leto. Seveda pa je uvod v petko večer predstavljal kulturni avizo, za katerega sta poskrbela mama Simona in sinek Mateja Šavora. Svoj del pa so predali tudi moški pevci društva pokojencev Miklavž, ki vedno poskrbijo za prijeten izbor pesmi. Na smeh na obraz
čas pa so pričarali tudi osnovnošolci s svojim programom. Predsednica društva je pridno tekom leta beležila številne aktivnosti, katere je tokrat osvežila v spominu 138 izmed 259 prisotnih članov. Njeno poročilo je bilo tudi prvo v sklopu preostalih. Jaz bom rekla pravzaprav, da kot ekipa izvršnega odbora ima vsak svoje zadolžitve. Težko bi rekla, da kaj izstopa, ker vsak se mora zalagati za svojim delom. Mogoče največji poudarek resnično dajemo zeliščarstvu, pa tudi tem zdravstvenim akcijam. Tako da, ampak pravzaprav bi težko rekla, da je nekaj izstopajoče, se vsako področje ima svoje specifične lastnosti in pravzaprav vsi, ki se nekako trudijo, ki vodijo akcije, se resnično zalagajo in delajo maksimalno. Skozi finance nas je natančno popeljala blagajničarka Rolanda Podjavršek, ki je beležila dobrih 7000 evrov prihodkov in nekoliko manj odhodkov. Njeno delo je pregledalo budno oko nadzornega odbora, ki po besedah Majde Dubaj ni odkrilo nepravilnosti. Julka Brodnik, ki združuje 20 zeliščark, je predstavila aktivnosti njihove sekcije v preteklem letu. Društvo je namreč lansko leto pripravilo tako predavanja kot tudi strokovne ekskurzije, povezujejo se s številnimi društvi in posamezniki v občini. Izpeljani dogodki pa so rezultat dela predvsem uspešnega upravnega odbora. Jaz bom rekla, da sem zadovoljna z delom, ki smo ga upravili v lanskem letu. Predvsem moram, kot sem že rekla, pohvaliti ekipo, ki jo imamo okrog sebe, ki mi sledi in v bistvu, ki mi resnično z svojim delom pomaga pri vseh akcijah, tako da lahko skupnim delom izvedemo vse, kar smo si zastavili. Za udeležbo in samo potrditvijo poročil pa tudi članstvo izkazuje podporo aktivnostim društva. Jaz bom rekla, da sem zadovoljna z članstvom. Res je, da skušamo k našemu članstvu pridobiti tudi mlajše generacije, saj vendar le skrb za zdravje poteka že nekako od samega začetka, od, če bi rekli celo od samega rojstva, pa sej vendar le skrb za zdravje v mladih letih se zelo obrestuje v starejših letih. Da so člani in članice Gloga še kako prepoznavni in da ga ni dogodka, na katerem bi manjkali, so v svojih besedah potrjevali in hvalili tudi povabljeni gostje, med katerimi je prvi spregovoril župan, pridružili so se mu tudi predstavniki miklavških vinogradnikov Rdečega križa Skoke, planincev, čebelarskega društva, društva pokojencev Miklavš, društva pokojencev Skoke, kulturno-umetniškega društva Zvonka Antoličič, miklavški gasilci in turistično društvo Miklavš. Prvi predsednik in tudi z najdaljšim stažem v Glogu Rafko Izlakar je povzel, da z veseljem spremlja nadaljevanje njegovega dela. Kaj vse se bo dogajalo v letu 2013, pa je skrbno zabeleženo v potrjenem načrtu. Sigurno, predavanja, ekskurzije, meritve, predvidevamo tudi, zdaj sicer to še ne vemo, eno vadbo, ki bi jo najredno uvedli za vse generacije. Imeli smo v decembru mesecu tudi eno uvodno predstavitve, to je vadba za smovi obroči. Ne vem, koliko je sicer poznana, je sicer 2 leti že v Sloveniji, ampak bomo videli, morda. Pa k temu pritegnemo tudi mlajše generacije, se to je vadba, ki je namenjena vsem generacijam. Ker pa je članica upravnega odbora Majda Dubaj pred dnevi obrnila večji list v svojem življenju, na pozornost niso pozabili Glogovci. Glede na to, da so člani in članice podali zeleno luč načrtom za leto, v katero smo vstopili, se realizacija že lahko prične. Delček slednjega pa gotovo ne bo zamudila naša kamera, upam pa, da tudi vi ne. Da pa se bi vsi udeleženci zbora prijetno počutili, so za popotnico domov dobili še zeliščne čaje, ki so delo pridnih rok zeliščar. Samo po občno zborsko druženje pa je v zdravem okrepčilu trajalo še pozno v petkov večer. Preteklo soboto pa smo se udeležili občnega zbora društva gojiteljev malih živali, gojitelj iz Miklavža. Seveda je pri tem tekla beseda predvsem o delu preteklega leta in načrtih v letošnjem letu. To, kar je bilo nekoč na kmetija vir hrane in preživetja, v mislih imamo male živali, perutnino in kunce, je v času urbanizacije in globalizacije postalo hobi peščice ljudi, ki se tudi v naši občini družijo pod okriljem društva gojiteljev malih živali. Ja, trenutno šteje društvo 10 članov, plus tega podporne članice, to so žene, ki tudi se deluje, ki se tudi pridne. Kaj pravzaprav združuje gojitelje? Je to ljubezen do določene vrste oziroma pasme, odgovornost do živega bitja, mogoče želja po vzreji najboljšega in najmočnejšega? Ja, vse pomalim. Pač res, da če si gojitelj, imaš doma kar eno paleto živali.
In zdaj to je obveznost, ker je treba čistiti, hraniti, se priskrbeti hrano za to, ampak vse je. Je po eni strani muka, po drugi strani pa zelo veselje. Že v začetku so z minuto molka počastili spomina preminulega člana, pozdravili župana naše občine in predstavnike občinskih društev, člane društva in povabljene goste sorodnih društev iz okolice, pa tudi iz hrvaškega Ivanca, nato pa z oblikovanjem teles delovnega predsedstva nadaljevali vsakoletni pregled opravljenega dela. Slednje je v poročilu povzel predsednik Boštjan Koren in izpostavil sodelovanje na številnih razstavah. Mi se vedno udeležujemo razstav tudi v Sloveniji, prijateljskih društev, na državni razstavi, na evropski razstavi. Sodelujemo tudi na prijateljskih razstavah naših društev v Zdonki, na Češkem, v STSD-em, v Gracu, pa tudi pri Fauna Ivanec na Hrvaškem. Najbolj so ponosni na organizacijo regijske razstave konec lanskega oktobra v Račah. Naši člani so se odločili, da bomo imeli letos 18. regijsko razstavo, oziroma v lanskem letu, v letu 2012. Tada smo jo pripravili razstavo. Največji del je še pač vseh teh papirjev in tega je nosil Egon Plevnik, ki je bil bivši predsednik društva. Fizično pač tisti, kjer smo lahko fizično tudi delovali. In da lahko svoje živali ponosno razstavijo, naj si bo to na razstavah znotraj naše občine, na regijskih srečanjih ali celo preko naših meja, morajo zanje predvsem zgledno skrbeti, se izobraževati in izmenjavati izkušnje z drugimi gojitelji, zato so bile njihove lanskoletne dejavnosti namenjene tudi temu. Oboroženi z znanjem so lahko slednje predali tudi mlajšim generacijam, zato so v letošnjem programu kar nekajkrat izpostavili željo po pridobivanju podmladka in večanju članstva. Ja, mi se na vsaki razstavi trudimo, da bi približali to našo dejavnost ljudem, da bi jih zainteresirali. Ampak danes so časi taki, da so ljudje po službah. Pravijo, da bi bil cilj dosežen, če bi med mladimi vzbudili veselje do malih živali in da bi si slednji kot svojega ljubljenčka izbrali tudi kunca ali goloba. Kunca, morskega prašička. Njihov trud in predano za živali so pohvalili tudi vabljeni gostje, ki so se po podanih poročili priglasili k besedi in društvo zaželeli zdravje in zadovoljstvo na dveh ali štirih tačkah. Zadovoljstvom in ponosom pa je predsednik podelil tudi številna priznanja in Lermanove značke zaslužnim članom in podpornikom oziroma podpornicam društva. Prejeli so jih za 10 let aktivnega članstva v društvu, kot doprinos k razvoju društva, izbrali pa so najgojitelja perutnine, kuncev in golobov. Kar se tiče ljubiteljskega dela, gojim pritlikavo štajerko je ribičasti barvi, standard štajerko je ribičasti barvi in pa rumenega orpingtona. Naše društvo je malo, nas je 10 članov, za perutninarstvo se dejansko ukvarjamo 3-4. Z željo, da bi ostali složni in zdravi, tako živali kot njihovi vzrejitelji, so zaključili tudi uradni del srečanja in ga ob druženju in pogostitvi nadaljevali še bolj sproščeno. Na kulturnem področju vsekakor najštevilčnejše društvo v naši občini je kulturno-umetniško društvo Zvonke Antoličič v Miklavžu. S predsednikom društva Petrom Rodešom smo opravili pogovor o delu in ciljih tega društva. Kulturno-umetniško društvo Zvonka Antoličič Miklavž nekako že več desetletij izpopolnjuje kulturno-prosvetno dogajanje v samem kraju. Morda, kakšni so bili sami začetki, zakaj so se takrat davnega leta odločili za ustanovitev tega društva, katerega oživljate oziroma obujate pri življenju še danes? Ja, to je bilo pred 60 leti, že bilo lansko leto 60 let. Seveda začeli so vaške fantje punce, druženi, družil je ples, razonoda in potem začeli ustanavljati mali zborček, potem se je razširil, so pripeljali se zraven punce, se je to razširilo, seveda, potem tudi drama začela delovati, bila je šahovska sekcija, knjižnica, tada je bilo 7 sekcij. Potem pa seveda so bile dileme, ali naj šahovska sekcija bo šport ali kultura in bilo je odločitev, da bo to šport. In tako so nekatere sekcije se razpadle, druge pa zaživele s polnim tekom. Takrat tudi bil moški mešani zbor, 80-ih leti, 70-ih, zelo močan je bilo to 60 do 65 pevcev in pevk.
Nekako 60 let je torej zavidanja vredno delovanje takšnega društva, obenem pa gotovo tudi na nek način težka naloga za vas, se pravi, vi ste sedaj predsednik, koliko časa že v tej vlogi in s kakšnimi težavami pa se predvsem sedaj soočate? Prav gotovo je to ena obveza, ni mala, društvo voditi, društvo smerjati pravilno, držati kulturo na nekem nivoju, koliko je pač mogoče, koliko nam je dano v teh okvirih, na nivoju općine, da pač to ohranimo, kulturno življenje. Sve je predsednik sem četrti mandat in pač traja, fant je, da bi še pomagal, ampak kako dolgo še bo, ne vem. Imamo zadnje dobrega namestnika, imamo gospoda Ravšla kot podpredsednika, se dobro vključuje v to delo. In pa gotovo tudi ostale člane upravnega odbora. Prav gotovo, vsi so zelo pridni, prizadevni in delovni, kar je tudi spodbuda. Kaj ti sam tak ne pomeniš nič. Ne? Če imaš okolo sebe ekipe, tudi tvoje delo nič ni vredno. Koliko sekcij v tem trenutku deluje oziroma katere vse? Kako se je mogoče udejstvovati v vašem društvu? Ja, pravzaprav delujejo tri sekcije, zelo aktivno in dobro. To je mešani pevski zbor, dramska sekcija in pa najmlajša sekcija, ta moraška, katera živi od leta 2009. To smo po dolgih letih ustanavljanja in želje potem ustanovili in ta sekcija, bom rekel, danes tudi uspešno deluje. Koliko članov praktično združujete? Združujemo v leta, tako bom rekel, 60 do 70, 75 članov, odvisno. Eni so, eni niso, eni so bolj aktivni, drugi so bolj podporni člani, ampak tu nekaj se ta številka vrti. Glede na hiter tempo življenja, nekako ste že omenili, nekateri so, včasih niso, gotovo je čas tisti razlog, a vendar le se štejete med nekoliko starejše društvo, ste vendar le nekoliko pomlajeni oziroma takšnih mlajših članov si gotovo predvsem želite. Prav gotovo je največ želja, da je mladih, kar se sedaj odraža v dramski tame, predvsem mladine, ker je tudi bolj delo zanimivo in bolj razgibano. Pevski zbor je malo bolj monoton in tudi manj nastopo je. Tu nastopa v svojem kraju, na tej reviji in to in to je to. Dramska gostuje vsak mesec nekje po dvakrat, trikrat, v tem času je zelo močno dejavnost razvejana. Tamburaška zanimiva, tudi prihajajo mladi zraven, kar nas najbolj veseli. Kajte, končni cilj je moj, da se čez leta ta tamburaška sekcija orkestra obnovi, da jim bili predvsem mladi. Mi se pa starejši počasi umikamo iz tega dela. Kdo pa je nekako gonilna sila v posameznih sekcijah, kdo predvsem drži gor tako rekoč delovanje vseh teh treh sekcij? Ja, vsaka sekcija ima svojega predsednika, pri dramske je sedaj trenutno gospod Ravšle Zvonko, predtem je bil Hadler Božo, pri tamburaške sekcije to Zvonka Primožič, gospa, pri mešane zbore pa gospa Saša iz Maribora, kar bom rekel, ni najbolj dobro za nas, ker ne živi v kraju, ni tu in ko jo rabiš pri roki, je ni vedno, moraš preko telefona kontaktirati in to ni to. Tudi želimo, da bi tu našli našega domačega človeka, da bi to vodo, delo, ker smo, hitro smo na kupu, če se rabimo najhitro. Ona pa Maribora preko nas sem pride, vodi se, zelo pridna, zelo vesna, moram je pohvaliti. Vse primerik se vozi iz Maribora vsak tjedna na vaje in to je tudi en strošek. Ne? Ampak ni to ne težko, pride na vsako sejo, se vedno sredno drži vse naše akcije. Nekako smo že v samem začetku najnega pogovora omenila lansko letno jubilejno 60. leto. Dogajale so se različne prireditve v obeležitev tega dogodka. Letošnje leto sicer ne bo tako slovesno, ker je vendarle le 61. pa vendarle, kaj vse imate namen pripraviti, kaj se bo dogajalo oziroma z kakšnimi dogodki želite predvsem občanke in občane pridobiti v ta vaš kulturni prostor? Ja, sigurno lansko leto bilo izjemno pestro, zagnalo, do se naredilo, do se predstavilo, vendar tudi letos ne bo nič manj. Sedaj 7. sodelujemo na prireditvi dobrodelne koncerte v festivalne dvorani na Lento, to organizira Kut Pobrežje, smo povabljeni in mešani zbor in tamburaška sekcija. Naslednji dan imamo tu kulturni praznik, četrtek, potem planiramo, če bo finančno izvedljivo, zopet srečanje tamburaških skupin v mesecu aprilu, tako kot bo lansko leto, in pa seveda, potem so malo počitnice, mešani zbor bo še imel zaključni koncert pred dopusti, jesen je zopet, potem začne srednje vaje, nastop tamburaške skupin po teh domovih, kot smo lansko leto že hodili, da malo te naše ljudi razveselimo pri njihovem vsakodnevnem preživljanju starostni dni. Potem je predviden božično leti koncert in je to za to leto, bo je glavne. Bojo pa še malo veliko sproti pride, koji se da še ne planiramo. Če nas še do kampo vabi,
pa še potem tudi tja gremo, vsega radi odeležimo. Nekako se vendarle ostaviva tudi pri financah, zgolj od sredstev oziroma članarine gotovo, da ne morete delovati. Kako se praktično še drugače soočate z denarnimi težavami? Pravzaprav, če sem pošten in iskren, mi nekaj denarne težav pozadnje nimamo. Ker živimo skromno, ta denar, tudi kad bi od občine, smo zadovoljni, ne zahtevamo več, ampak tudi moramo za to nekaj občanom za to dati. To dotacijo, ko dobimo, s tem pokrijemo stroške zbor vode in pa tudi seveda ista oseba vodi ta Moraški orkester, to se mora plačati. Plačamo račun vodkinjo, ker to ne more sam voditi te stvari. Rabimo materijal za kopiranje, rabimo potem poštu, za raznost pošte, ampak to nekako mi se na ne brimo skos. Res si ne moramo nič privoščiti, razno optni zbor, ko se malo pogosti in to je naša jedina pogostito veleto. Vse ostalo pa delamo v vlasti neži. Nekako pa gotovo z veseljem spremljate, sicer predvsem v zadnjem času, obnovo tega vašega kulturnega doma v Miklavžu, za kar je tako rekord zadolžena prav občina Miklavž. Postopoma dobiva prijaznejšo podobo, gotovo ste ob tem počaščeni oziroma dobivate tudi nekega delovnega elana, glede na to, da kulturni dom dobiva prijaznejšo podobo. Glede, sigurno to je za vse člane ena velika pridobitev. En dober občutek, da prideš v urejeno okolje, čisto se da je pevska soba najnovejša, prav bila te petek je bil položen laminat, zdaj je fan, da je to delal, tudi javno delce naši so zelo pridni, pri tem je zadevni, tudi njihov ta vodja nove rezijske obrata na občine, je pravi človek, bom rekel, vsega se loti in tudi kaj se loti naredi. Kaj se dogodimo od toga rata? Sveda dvorana je obnovljena, pevska soba obnovljena, je še precej načrt, ampak korak po korak, ne, vse nekrat tudi ne gre. Tudi občina ni vreča brez dna in ne more tudi kar nekrat se sipati v nam, kar tudi ne zahtevamo. Ljudje so zadovoljni, da pride v čisto, lepo okolje, tu se preživi precej časa in sveda, če imaš topel pot, te v noge ne zebe, te tudi celo telo ne zebe. Ne. Potem razpoloženje tako je drugačno. Pravno. Nekako sva predstavila torej načrte, kaj vse boste počeli letošnje leto, kako bo prijaznejši kulturni dom, kaj pa si na nek način želite predvsem vi kulturniki? Predvidevam, da predvsem obiska. Ja, sigurno, kaj vsakemu igravcu, pevcu, glasbeniku, kaj me največje zadovoljstvo in nagrada in plačilo, če je dvorana polna, če ljudje veseljno zaploskajo, da spremajo, da vidiš, da delaš dobro, delaš prav, da se na pravi poti. Sveda je pa to utrip kraja, utrip občine in koliko so ljudje tudi tu pripravljeno pripomnijo, kaj ni prav, tudi to smo veseli. Vsaka pripomba, dobro došla, vsaka pripomba, če kaj ni prav, bomo popravili. Sveda to smo tu, nismo samo sebi na meni. Obilo uspeha torej pri izvajanju vašega poslanstva, tako rekoč. Hvala lepa. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, pri koncu 372. druženja smo in velja le še povabilo. V petek je 8. februar, slovenski kulturni praznik. Mi ga bomo v kulturnem domu Miklavžu obeležili dan prej, v četrtek ob 18. Velja seveda povabilo. In takoj zatem norčavi pust. Povorka vseh našemljenih bo krenila v soboto ob 12. iz Dobrovc proti Miklavški osnovni šoli. Tam pa bo seveda potekala tudi razglasitev in nagrajevanje najlepših. Bodite kulturni, nato pa še norčavi. Lepo se imejte, hvala za pozornost in srečno!